Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji OptimTrader. In sicer včerajšnji dan je postregel v bistvu za eno največjih volatilnosti v zadnjem mesecu dni. In sicer včerajšnja objava tudi odbora FOMC o stanju ameriškega gospodarstva in obrestnih mer ni vplivala na ameriške trge. Bistveno bolj pomemben je bil podatek o napovedi rasti domačega bruto družbenega proizvoda, ki je dejansko namesto dobrega odstotka rasti bil le napovedan z 0,2-odstotno rast, kar je v bistvu izrazito nižja raven, kot je bilo pa tudi pričakovano, že tako ali tako je bila napoved tista, ki je bila znižana, potem pa še bistveno nižji podatek je povsem znižal vrednost trgom oziroma kako so zgubili tlo pod nogami. Najbolj je na to vplivalo dejansko še razmerje euro-dolar, ki je se dejansko uspelo nad odporno vrednostjo 1.10.5 in s tem prebilo tudi bistvo ključne odpora, kot lahko tle vidite, in to je dejansko še dodatno spodobilo k korekciji samih trgov. Namreč najbolj med vsemi indeksi je prav izgubil indeks DAX. Razlog gre iskati v izvozni naravnanosti nemškega gospodarstva in močan evro bi posledično lahko zmanjšal prihodke izvoznikov ter poslabšal njihovo konkurenčnost, zato so tudi potem primerno trgi se znižali. In ta dejansko preboj pod to podporo pod 11.636 indeksnih točk kaže na zelo veliko verjetnost na nadaljnjo padajoče trend indeksa DAX-a vse do 11.000 indeksnih točk, ker če pogledamo recimo iz trenutne ravni, je to dejansko dobrih 4% dodatnega padca, kajti na tej točki ima vrednost dejansko močnejšo podporo in zelo verjetno je, da bo tudi tečaj najverjetneje tudi tole raven testiral, razen če z današnjim dnem ne bo kakšnih izrazitih boljših objav na trgu brezposelnosti oziroma so danes ob 14.30 podatki za zahtevke za nadomestila za brezposelnost, ki sicer po zadnjih informacijah so napovedane oziroma pričakovane nekoliko manjše, se pravi 290 tisoč zahtevkov in koliko bi ta podatek bil nekoliko boljši, lahko da bi to okrepilo se za krajši čas vrednost evra oziroma dolarja in potem posledično tudi rast evropskih trgov. Tudi jutri bo zelo pomemben podatek ob 16. uri in sicer ISM Manufacturing Index oziroma indeks, ki meri tudi rast proizvodnje oziroma nekako napoveduje o tem, kakšno je stanje v samem industrijskem sektorju in to tudi vpliva definitivno na potem morebitne poslovne rezultate podjetij oziroma nekako pričakuje, kakšno bo pričakovanje na tem področju in na drugi strani tudi izjemno verodajen podatek za ameriški dolar. Tudi ta bo najverjetneje imel ključno vlogo. Tako da tekom tega tedna se nam obeta kar pester, bom rekel, teden, zaključek tega tedna in zato bodite še posebej izrazito pozorni, kajti morebiten pritisk na palec lahko tudi v tej fazi tukaj na indeksu, recimo DAX-u, povzroči dodatni pritisk na palec. In to je recimo ta mesni stranski trend, ki se lahko zdaj nekaj časa še oblikuje do te objave, potem pa bo najverjetneje pritisk eno ali drugo smer podvržen. In sicer v primeru preboja na vzgor, tukaj lahko pričakujemo ponovno testiranje te ravni na 1636 indeksnih točkah, okolikor prebije na vzdol, pa nam najverjetneje lahko bo izrazito pritisk posegel k nadaljanju padajočega trenda. Tako da, dejansko danes podobno tudi z S&P 500, se pravi najpomembnejšim ameriškim indeksom, je s tistim naraščočim trendom, ki smo se ga včeraj izrisali, dejansko močno prebil tečaj navzdol,
prebil, testiral in še enkrat znižal svojo vrednost, tako da lahko pričakujemo tudi tukaj testiranje tega podpore pri 2093 indeksnih točkah, razen če danes ne bo kaj izrazito boljše podatki se strani brezposelnosti, oziroma zahtevkov za brezposelnost, oziroma za v tem primeru vidimo dejansko, da je tečaj še zmeraj v izrazitem naraščajočem trendu. Če bi tukaj dal to recimo na dnevni graf, bi lahko to bilo še lepše prikazano, tako da v tem primeru ima tečaj tudi S&P nekako lufte za nekaj paca, tam nekaj na 2080 indeksnih točk, kolikor bi to prebilo, bi lahko govorili morebitnem o močnejšem obratu, tako da pa v tej fazi mislim, da kakšnega večjega premika, pa tudi če dejansko pade indeks S&P še za dodatnih 20 indeksnih točk, to ne bo pomenilo zdaj drastičnega obrata. Ampak še zmeraj je nekako v močnem naraščajočem trendu in mora biti lahko, da bo testiral tudi tole raven tukaj. VIX, ki meri v bistvu dejansko obratno sorazmerje z trgi, se pravi indeks volatilnosti, in to se je včeraj tudi izrazito povečalo, kajti tečaji so včeraj močno izgubljali na ravni, oziroma je bila volatilnost povečana in temu primerno se je tudi indeks volatilnosti močno dvignil. Včeraj smo govorili še tam, da je testiral tole podporo okrog 12 indeksnih točk, potem v bistvu včeraj pridobil, oziroma nekako izenačil to ravni, ki smo jo tudi predvidevali tukaj na 14 indeksnih točkah. Tako da mora biti lahko počasi pričakujemo malo umiritev in ta trend, sicer v tem padajočem trendu, se lahko še nekaj časa umirja, oziroma koliko bo tukaj popravek na vzgor, oziroma da bi lahko pričakovali tako rast, kot je recimo dnevno bilo decembra lanskega leta, se nam pa lahko obeta malo močnejša korekcija, se pravi tam nekje do 20, če bi indeks potegnil in je na izrazito močni podporni točki. Sicer nekega lufta dosti zarasti na trgih praktično ni moč za pričakovati, ampak vse je tudi v rokah evrodolarja, oziroma nekako razvrednotenju evra, če bo leta nekako sledil te vrednosti ponovno nazaj na 1.05 oziroma na 0.4, se nam lahko biti ponovni popravek tam nazaj na najviše vrhove samih indeksov v Evropi. No, če gremo malo pogledati, sedaj si natančnejšo sliko, tudi kaj to pomeni z vidika cene nafte, ki je včeraj prebila na vzgor, dale trikotnik, ki sem se ga tudi izrisal. Ta preboj je pomenil še izdatnejšo rast tudi delnic iz področja nafte, tudi recimo Sidril je bil včeraj v lepem rastočem trendu in tudi promet je bil kar izrazito visok, tudi to, kaj lahko pričakujemo recimo nadaljno testiranje, tam nivoje okrog 12,5 v primeru preboja nad tole vrednostjo, pa tudi nadaljno rast, recimo tam do 14 dolarjev za to delnico. Tako da v tem primeru je tečaj te delnice še zelo izrazitem lepem naraščajočem trendu in verjamem, da bo tudi temu tako, kaj ti vsej kratkoročne pričakujemo kakšnih drastičnega obrata na področju nafte. Podobno situacijo je doživljal ste doživljali tudi Tesla in Solar City, tudi Tesla, ki je prebil ta napadajoč trend in poro na 220, ima sedaj izrazito naraščajočo lepo raven, tudi mora biti vse tam nekje do 260 dolarjev za delnico. Posledično bojo rezultati, ki bojo 5.5. se pravi v naslednji torek, doprinesli to, da imamo tukaj lahko potem tudi najverjetneje izrazit trend na vzgor. Zdaj, kratkoročno lahko tudi zaradi samih trgov tečaj naredi manjši popravek, oziroma nekako testira tole podporo pri 220, ampak vseeno menim, da nekaj na daljši rok imamo najverjetneje zelo stabilno rast. Podobno velja tudi za Solar City, ki je prebil dolgotrajoč ta stranski trend, ki se je nekako odvijal že vse od recimo septembra lanskega leta, tako da je v bistvu ta preboj je tudi označil zelo stabilni pohod naprej na vzgor. Mora biti kakšen kratek popravek, se nam lahko obeta tudi z strani samih trgov, vendar ne vidim pa, da bi tečaj ponovno prebil na vzeno zdol po 57, pa razen, če ne prijedo kakšnih izrazito slabih napovedi za 5.5. Sicer zaenkrat beremo marsikaj, tako Tesla kot Solar City, ki napovedujete boljše relacionalne podatke, vendar vprašanje, kako bojo to sami delničari tudi ovrednotili.
No, če pogledam si še malo situacijo na stanju cene zlata, ki je zdaj v zadnjem obdobju izrazito pridobila na vrednosti, ravno zaradi situacije, ki smo videli, se pravi, zaradi popravka na trg, se pravi tudi včeraj, lep popravek na vzgor, se pravi, je utrdil tole rast in menim, da tudi tukaj ponovno testiranje 220, če se bojo trgi še zmeraj zelo volatilno negotovo gibali, je zelo mogoč, preboj bomo videli kar v kratkem. Ampak temu primerno se je tudi odzvala delnica ABX, se pravi, gre za največjega največjo podjetje z področja rudnikov zlata in ta reakcija oziroma nekako rast cene je podbudila tudi preboj nad tole odporo pre 13.12 in zdaj naslednja močnejša odpora, ki jo tukaj je moč izrisati oziroma, če damo tole dan dnevni graf, je tukaj pri približno 15.35, skratka to je tista ramen, ki jo lahko tudi tečaj kratkoročno doseže oziroma če bo vsaj naslednjih dveh dneh obstal nad tole odporo $13.20 za delnico. Tako da menim, da tudi to je dobro biti pozoren. Zdaj, če pogledamo današnjo gibanje samih, recimo, evropskih delnic, vidimo, da se je tečaj tudi BASF-ja zelo močno osiril na tole podporo na 89,5, kajti če ta preboj tudi tukaj ne bo vzdržal, se nam lahko obeta izrazito močan parec, se prav tam do $75, ker pa dejansko pomeni dodatnih 14% lahko morebitnega padca. Zdaj, ukolikor bi to sproženo bilo se strani euro-dolarja in tudi mora biti potem ta preboj tudi zgodil, kjer je ogromno stop lossov postavljenih, najverjetneje lahko to sproži dodaten pritisk na palec. Podobno velja tudi za delnico Naskesa, ki je že dejansko prebila in se z današnjim dnem tudi tukaj tečaj nekako popravlja, čeprav kolikor bo indeks DAX prišel na 11.000 indeksnih točk, imamo tukaj najverjetneje testiranje te podpore na